Še okno, a ne, torej prejšnji teden, prejšnje predavanje smo pogledali razsvetljenstvo, med drugim 18. stoletje, ne, nekoliko sega tudi na začetek 19. stoletja, če pogledate, kako se letnice rojstva in smrti prekrivajo, nekak starejši vodnik, starejši Valentin Vodnik je v bistvu morda se srečal z čisto mladim Prešernom, ampak to je bolj kot ne teorija, ne, morda sta se, morda se nista, to niti ni tako bistveno. Pri razsvetljenstvu je bistveno to optimistično vzdušje in pa prednost razuma, ne, nekakšnih racionalnih plati, znanja, neke uporabne filozofije, torej vse se da z razumom, z človeškovim realnim optimističnim pogledom na svet, s tem, z to vero v to, da je z razumom mogoče marsikaj uresničiti. Ne bi bilo razsvetljenstva brez enega temeljnega dogodka, nekaj zaznamoval tudi kasneje celo Evropo, to je ideja francoske revolucije, v osnovi gre za dejansko liberalizem, ne, idejo, da smo vsi enaki, vsi mogoče drugačni, ampak dejansko enakopravni, da je pravična edina družba, kjer ima vsakdo enake možnosti. Koliko se je to uresničilo, koliko se to je možno uresničiti, je druga zadeva, ampak v razsvetljenstvu to seka iz vsakega dela ven. Ne. Vodnikova pesmica, če se spomnite, to je tista, ne, Slovenstvo, je zemlja je zdrava, govori o tem. Vsak lahko uspe, samo moraš biti aktiven, moraš zagrabiti za delo, moraš zagrabiti lopato in ti bo nekaj obrodila zemlja. Če sediš doma in si len in se smiliš samemu sebi, stvari ne bodo stekle kot morajo. Enako v slovenskem gledališču, Matiček, zelo predrzen lik po svoje, če ga gledamo takole bolj, neobremenjeno, verjame, da lahko, ne samo da je enak baronu, ampak da ga še celo prekaša. Ne. Samo moramo postaviti prave vrednote, koliko je človek sposoben, koliko je bister, koliko je mogoče tudi prebrisan in tako naprej. In tukaj ne, Matiček zlahka upravi z baronom, ki se seveda kot plemič ne oklepa starih vzorcev, to je pač to, da so plemiči več vredni od drugih ljudi, ker so se rodili v neko plemiško rodbino, v nek rod, v nek naziv, da so, kot se tem reče, modre krvi. Ne. No, ne, francoska revolucija, smo rekli, ne, v Parizu, v Franciji, kruto upravi z plemiči in iz tega izpeljajo te ideje, čeprav je dogodek grozen, pošasten, nasilen, je to nekaj pozitivnega. Ne? Samo treba si predstavljati skozi oči liberalizma. Je pa francoska revolucija dejansko mešanica izjemno različnih idej, tudi anarhističnih, libertarnih. Med sabo so se dejansko te vodje francoske revolucije dosti krat kregali. Ne? To je nek proces, kjer so nekateri tudi izgubili. Ni vse tako pozitivno. Tako, no, ampak na slovenskem nismo obglavljali plemičev, imeli smo barona Žigo Cojza, ki je pozitiven lik, ker je seveda podpiral ostale razsvetljence, ne, in tega Pohlina kot vodnika, Linharta, Deva tudi in tako naprej. Ne. Tako da dobimo prvo ta pravo posvetno, brez verskih vsebin literaturo, ne, prve pesmi, Dev in Vodnik, ne, mogoče tudi kakšen Kumerde in ostali, prvi dve drami, bolje rečeno komediji, ne, Županova Micka, prvo besedilo, ni Matiček se ženi prvo, ampak Županova Micka, eno dejanka relativno preprosta, eno dejanka pomeni tudi kratka za uprizoritev, ni cel večer. Medtem pa Matiček se ženi, izjemno bolj zakomplicirano delo z ogromno prizori in stranskimi liki. Tako da to je bistvo slovenskega razsvetljenstva. Istočasno dobimo tudi recimo slovnico v nemščini napisano sicer, ne, ampak veliko boljšo slovnico, kot je bila predtem Bohoričeva. Dobimo tudi nekaj slovarjev in Valentin Vodnik je tak
kot bi danes rekli, deklica za vse, človek, ki je še ogromno, poleg pesmi, pisal še ogromno drugih zadev, tudi neleposlovnih, kot so priročniki, kuharski recepti, živino, veterinarski, torej recepti, mislim, priročniki za živino zdravnike, priročnik za babištvo, ne, tega zmeraj omenam, na zdravstveni usmeritvi recimo in tako naprej. Skratka, je kar veliko stvari se zgodi prvič. Ljubljanske novice, spet Valentin Vodnik, prvi slovenski časopis. Tudi Marija Terezija, tudi Avstrijci, ne, te razsvetljeni absolutisti, kot se jim reče, pri zgodovini so opravili nekaj dobrega, začetek obveznega šolanja, čeprav ravno na Kranjskem, torej na našem koncu, ni ta ideja popolnoma zaživela. Dejansko so še zmeraj marsikdaj otroci raje pasli ovce, koze, krave kot kaj drugega, ampak začetek šolanja je bil. Pridajo pa še Francozi z Ilirskimi provincami in oni pa upeljajo jezik, slovenščino kot učni jezik, vsaj v nižjih razredih osnovne šole. Ne? Tako da brez tega, če bi imeli samo Avstrijce, kakor je Marija Terezija pomembna, bi imeli šolstvo, bi se mučili z nemščino, ne? In bi slovenščina morda precej izginila ali pa bi bila na ravni narečja. Ne? Tako so pa Francozi sprožili zahtevo, da se učijo, da je učni jezik vsaj v nižjih razredih slovenščina, ne? In Vodnik je ogromno učbenikov napisal ravno s tem. Ne? To je ta pismenost ali gramatika za prve šole. Gramatika pa je dejansko slovnica, ne? Neke sorte vadnica jezika, zraven slovar, zraven nekoliko slovnice, prevopisa in tako so se prvič, ne, v zgodovini otroci v šoli učili v slovenščini uporabljati slovenščino. Ne, Trubar ni imel šol, predstavno je premalo bilo protestantov, da bi izpeljali neke šolske zadeve. Ne, Trubar je samo trudil se ljudi naučiti pisati, ampak tudi starejši ljudi, kar ne gre tako zlahka. Ne? In bolj kot ne, cilj je bil, da berejo cerkveno literaturo, skratka njegove pridige, molitvenike. Ne? Tukaj imamo pa prvič šolo, ki tudi, kot bi danes rekli, bila laična, ne? Torej ni bila tako strogo gledano cerkvena. Tako, to smo se povedali, ne? Potem je tale pesmica Dramilo, ki je narodno buditeljska, bi rekli, ne? Dobesedno budnica. Ohranjeni sta dve varianti, ne? Zato ker je prvo pisal še z nagovorom Kranjc, potem pa to spremenil v Slovenca. Ne? Morda tukaj pomeni, morda spet ne. Izraz Slovenec pa Slovan, veste, v tistem času sta bili bolj kot nesopomenki. No, tako da, kdo se je imel za Slovenca, kdo za Kranjca, je stvar zgodovine. Ni nujno, da je besedo Slovenec mislil to, kar danes mislimo za Slovenca. Ne, to je tale pesmica. Ne. Hvali torej človeka in njegovo zemljo, ne, tvoja zemlja je zdrava, pridi v njen lega najprava, torej imamo rodovitno zemljo, imamo pravo lego, imamo polja, vinograde, gore, morje, to, kar še zdaj opisujemo kot bistvene zadeve slovenske pokrajine. Vse to je lahko stvar, ki nam prinaša blagostanje, vendar ne, moramo imeti nekaj tudi v glavi, biti prebrisani, se učiti, se tudi kaj naučiti in biti močni, trdni, lepi, sposobni. Ne, skratka, kup enih komplimentov v drugi kitici. Bistvo je pa dejansko cele pesmi pa stisnjeno v tele štiri verze tukajle. Sreča, ne, je na strani tistih, ki jo iščejo. Skratka, treba je biti aktiven, iščete sreča, imaš vse predispozicije, pamet, sposobnost, roke, noge, energijo, zdrav si, imaš super zemljo, ne, ampak ne smeš biti zaspana. Ne. Kdor je len, ga ne čaka nič dobrega, kajti lenega čaka strgan rokav, palca beraška, razen bokal in to je stopnjevanje. Ne? Čeprav ni prvi pogled vidno, najhuje je, da smo brez bokala. Bokal pomeni vrč za vino.
ne katero koli posoda, ne, ampak vrč za vino. Ne, skratka, najhuje je ideja, ja, ne, mečkano hecna, da če bo zmanjkalo za neko rujno kapljico, torej za kakšen kozarček rdečega vina, ne, strgan rokav, palca beraška, prazen bokal. Stvarnica je pa izraz za naravo, tlej, lahko mečkan smo prejšnjič omenili, da je to bolj kot ne filozofsko, stvarnica, ženska oblika besede stvarnika, ne, tukaj zadej je panteizem, kar je sicer zanimivo pri vodniku, kot je on je bil katoliški duhovnik, ne, ampak predstavljali so si naravo kot nekakšno deklaracijo nečesa božanstvenega, ne, da če iščemo pravega Boga, ga moramo najti v naravi. Narava se ta, ki se vsako leto obnovi znova, ne, z jeseni propade, po zimi spi, navidezno umre, samo zato, da se spomladi ponovno budi, da ponovno oživi, ne, vse ozeleni, vse ponovno požene, čeprav je še tako huda zima. Dejansko mora biti ravno zima huda, da je pomlad prava. Ne. Če imamo take zime, kot so zadnji čas, to ni v redu. Zemlja ni spočita, vse ne zgnije, kot bi sicer moralo zgniti, ne, in je vse pomešano. Ne, tako. Torej, stvarnica je dejansko dobesedno narava, vendar pomeni pa izvira iz besede za stvarnika, ki v krščanstvu označuje Boga. Potem pa matiček se ženja, ne, torej to je dejansko vse naslov enega dela, ta veseli dan je večkrat dobesedno preveden izraz za ohcet, torej veselica, ne, veseli del poroke, ta poroka, torej svadba, veseli del obreda poročnega dne je to, veseli dan, ne, hohcet, oziroma nemško hochzeit. Matiček se ženi, ta zanimiv glagol je tukaj le, moški se ženijo, ne, v tradicionalnem pomenu besede, ne, ženske se možijo, nadpomenka pa je, oboji se pa poročijo, ne, torej, matiček je za ženitev, neška je za možitev, obada se pa poročita drug z drugima. Ne? Tako take zanimive detajle ima kdaj jezik, ne? Da imamo dejansko poroka, poročiti se, redkaj uporabljeno kot to, ne? Da se nekdo ženi, da si išče ženo. Zdaj, županova micka je bila ta predstava, ki so jo lahko prizorili. Linhart je najel kar svojo mlado ženo za naslovno junakinjo, torej Micko. To je bil pomemben dogodek konec 18. stoletja, dejansko isto leto kot francoska revolucija, samo decembra. Bila je to v prostorih sedanje, mislim, da slovenske filharmonije, lepa predstava za slovensko publiko. Torej Slovenci so prvič v slovenskem jeziku, v kranjščini, na Kranjskem, v Ljubljani uprizorili slovensko delo. Pred tem je bilo gledališče nemško. Ne, to je bil pomemben preskok. Ne, da Linhart ni samo pisal in pustil, da ali je to objavljeno ali pa ne, Linhart je to sam tudi objavil. Tako, to je pomembna razlika. Tako. Potem pa, če nadaljujemo, ne, pri Linhartu, to smo rekli, da bomo danes ponovili, ne, če se ne motam, je tudi zato pomembno, da najdemo vse vrste komike, vse vrste, vse načine, s katerim je nekaj komičnega doseženo. Ne. Gre za to, da imamo telesno, besedno, situacijsko in pa oziroma situacijsko ali položajsko in pa karakterno ali značajsko. Torej, te štiri vrste komike je nekaj, kar je kar bilo zahtevno doseči vse skupaj v enem delu. Tako, a ne? To imate tudi v miselnem vzorcu, ki mislim, da je na eno stran prej, ali kje že, nisem čisto prepričan, kje imamo matička, ampak nič za to. Tako, a tukaj le, a ne, tako, ni treba znati repeticijske. Skratka, tele štiri komike so kar pomembna zadeva, ne, tako da bomo kakšno minutko tole pogledali, pa gremo pa na romantiko. A ne, sam če za trenutek tole izklopimo, da lažje povem kaj, če, tudi če nimate vzorca pred sabo. Glejte, gre za tole. Kaj beseda komika? Ne? Gre za to, veste, te delitve označujejo to, kaj sproža smeh. A ne? Smeh je nekaj
veselega, nekaj povezano s humorjem, s humoristično zadevo, z nekim veseljem, ki ga doživimo, ko gledamo nekaj smešnega. Ne? Gre samo za to, da štiri vrste komike, po domače rečeno, načini, ne? Metode, s katerim ustvarjalci Vsenja gre samo za nek skeč, nekaj kratkega, nekaj samo govornega, nekaj, kar dela, ne vem, radijski napovedovalec, ko hoče biti malce zabaven, a pa če je to del nekega filma, neke uprizoritve, gre za to, da so to metode, s katerim poskušajo doseči, da nam je nekaj smešno. Ne? In če si zapomnite po takem vrstem redu, besedna, telesna, situacijska ali položajska, potem tretja in potem še karakterna, na tak način dejansko grejo te komike od najlažje, vsaj praviloma, običajno najlažje, do najtežje. Besedna komika, enostavno jo uporabljamo, kadarkoli povemo kakšno šalo. Uporabimo besede, lahko so to neki dovtipi, kakšno namigovanje, prenesen pomen, besedna igra. Ne? Zelo pomembna komika, zelo dobra posrečena zadeva je, da enostavno beseda pomeni nekaj dvojnega. Ne? In je pač to v nekih kontekstih, če ste zelo dobri, lahko izmislite si fantastično šalo, hec, ali pa neko heco anekdoto, ne, ali pa se delate norce iz kakšnega priimka, to je zelo pogosto, ne, priimki ne niso pogosto v slovenščini, da nekaj pomenijo, ne, ampak so lahko kaj smešnega, ne, recimo to, da ima ogromno ljudi priimek po kakšni vrsti ptice, ne, lejte, kakšne štose so recimo pokali to, da je Marta Kos, a ne, se skregala z Robertom Golobom, a ne, Kos Golob, a ne, nekaj hecnega. Dejansko so te ptiči priimki tako pogosti, da poznam osebe, poznam kolegice, a ne, ženske, ki imajo svoj prvi priimek, en ptiči priimek, pa se pa poročijo in ohranijo prvega, ne, imajo potem dva ptiče priimka, ne. Orel Kos, to je zelo pogosta kombinacija, ne, to je nekaj zelo smešnega, ne, po svoje lahko. Ne? No, torej, to je besedna komika. Torej, za tukaj, razumite, ne rabite še uprizoritve. To je, kadarkoli nekdo nekaj hecnega napiše, nekje nekaj objavi, marsikateri grafit ima besedno komiko, ne, nekako, ampak grafiti so prav taki, ne, če so dobri, da te bolj da se bolj zamisliš na način, kot bi se smejo. Ne? A pa tudi, smo rekli, radijski napovedovalci, televizijski napovedovalci. Zdaj, telesna komika, pa že ima še več elementov nekčesa uprizoritvenega, pantomima. Ne? Hecna zadeva, verjetno se je marsikdo od vas šel, če imate dobro ekipo igralcev pri pantomimi, ne, da morate z gibi, brez besed, zaigrati nekaj, neko stvar pokazati, ali pa nek, ne vem, naslov filma, naslov knjige uprizoriti, to boste umirali ure in ure od smeha, če je to dobro zaigrano. Ne? Klovnovska komika, popolnoma telesna, ne? Klovan ima neko svojo prezenco, ne, ali je posrečena ali ni, ampak način, kako hodi, kako kaj žonglira, kaj pokaže, ne, naredi kaj z nosom, to je popolnoma taka cirkuška telesna komika, ne, lahko je zelo telesno spretna. Marsikater igralec, komik, klasične dobe filma je stavil vse na telesno komiko. Charlie Chaplin s tisto zibajočo hojo, neponovljiva zadeva. Ne? Nič ne pove, ne? Večino filmov, če se ne motim, je nemih, ali pa še celo vsi, ne vem, pustimo detajle, ne? Ampak način, kako hodi, izjemno kecno. Ne? Sten in olio, spet, ne? Njuna prisotnost, to, da je eden suh, pa majhen, pa debel, pa velik, ne? Način, kako se premikata v nebem filmu, je telesna komika. Ne? Zdaj, to uporabljajo marsikdaj v, tudi v kakšnih filmih, karkoli povezano dejansko z nečim, kar je povezano s človekovim telesom, ne, tako, ali kaj mečkono že banalnega, kaj opovskega, nekaj še namik in tako naprej, ne, pa samo neka grimasa, ki jo nekdo naredi. Torej, kadar ste mečkono bolj, hoče biti kot neka lutka, kot nek kloban, je to telesna komika. Zdaj,
Torej, in to je lahko dosežka. Kaj pa je zdaj, vam pove izraz položajska oziroma situacijska komika? Ne? Enostavno si morate predstavljati nek prizor, neko sceno, nek položaj, v katerem je nekaj hecnega. Ne? Spet si lahko pomagate z kakšnimi komičnimi filmi, marsikater ima v osnovi samo situacijsko komiko, ne vem, neka lepa večerja, uglajena družba, vsi so v smokingih, v večernih toaletah, vse je tako elegantno, poslovno, oblečeno, ne, pride nekdo, ne vem, iz, ki ne spada v to družbo in je nerodno oblečen in sredi te družbe mu, se mu odveže pas in mu padejo hlače dol. Ne. Ali pa spusti kakšen plin, da vsi slišijo, ne, nekaj takega. Spomnite se filma Butec in Butec. Sama situacijska komika. Ne, vse, kar je povezano s kakšnimi vulgarnimi stvarmi, telesnimi izločki, iztrebki tudi in tako naprej. Ne, situacijska komika. Pomembno je, da ni važno, kdo se znajde v tem položaju. Ne, zdaj, komu se hlače spustijo na tla? Ne, kdo spusti vetrove? Ne, ali pa tako kot v tistem filmu Butec in Butec, ko sta, ko bežita po cesti, a ne, in seveda Jima Carreyja stisne na vodo in seveda se polula v steklenice, a ne, in potem jo policaj ustavi in seveda popije delček te vsebine, a ne. Kdorkoli na njegovem mestu je pač hecno, mečken že tako vulgarno hecno, a ne, mečken je tako že banalno, ne preveč opolsko, ampak kakorkoli že, kar je povezano z kakšnimi opolskimi gibi, z nekaj sceno, kjer ni važno, kdo je notri, to je situacijska komika, nekaj ti hecen je položaj. To, da popiješ nekaj, kar misliš, da je pivo, pa je v resnici marsik daleč od tega, je hecno. Ne? To, da ti uide sredi uglejene družbe, je hecno. Bananino lupak, ne? Najbolj tipičen primer nekih risank tudi in pa nek, spet nekih prvotnih komičnih filmov, hecno, ne, sej dejansko ne vem, koliko v realnosti bi se človek tako spotaknil, zna bi tudi zelo boleče, če padeš na glavo, ne, ampak ta ideja, da ti spodrsne na nečem in ti elegantno telebneš, ne bi bila hecna, pa ne vem, da se obmetavajo s tortami, a ne, meni je zmeraj čudno, zakaj treba dobro hrano, slaščice takole metati stran, ne, ampak tista ideja, da so vsi umazani od tiste lepljive smetane in podobnih nadevov, je, je situacijska komika, ne položajska. No, pa so pa še pri karakterni, za konec, taj pa v bistvu najtežje doseš, veste, ker tukaj pa je ravno kontra, ni hecen, ni hecen položaj, prizor, ampak je dejansko hecna oseba, dejansko igralec, ki nekaj igra, doseže stvar z svojim karakterjem. Ne? To so dobri igravci, ne? Dobri komiki, tudi te, ne vem, zunaj v prizoritveni umetnosti so to kakšni voditelji TV šovo, ne, v Ameriki, veste, da imate kaj že, a ne, Stephen Colbert, pa Jamie Oliver, pa tako naprej, a ne, vsi temeljijo k tem, ne, da so oni po naravi hecni, a ne, ne situacija, ampak to, kar on je, da je enostavno že kaj tiho, publika v studiu crkava od smeha. Ne, tak je recimo v Sloveniji Juri Zrnec. Če se pogledate, kakšno njegovo predstavo, je že on ta, ki sproža smeh. Ne, najtežje doseš značajsko oziroma karakterno komiko, ker nikoli ne veš, kdaj se ti pa mogoče ne bodo smejali. Ne. Te komiki, kolikor se ne zdi, da imajo dobre življenje, veste, njihova nočna mora je, da bodo pa enkrat zadnjič se jim bodo smejali. Da bodo naslednjič prišli na oder in med publiko ne bo nobenega smeha, da bo enostavno tišina. Pol so oni, razumete, razoroženi. Ne. To je največja tragedija komikov, da enkrat se nihče več jim ne bo smejal, da so se izpeli, da, da je konec njihovega trika. Ne. Zato je ta značajska komika tako težka. Ne. No, tako, no, to zdaj lažje razumete, zakaj je pri Linhartu to pomembno, ker imamo vse elemente,
Ne, v gradivih imate še, mislim, da peto, ki je pa repeticijska, ampak tista ni pomembna, ker spomeni samo to, da se nekaj ponavlja, pa ponavlja, pa ponavlja. Ampak te štiri so res pomembne. Telesna, besedna, tista najlažja, ne, situacijska in pa najbolj zapletena, najbolj na rav, najbolj, največ energije, da igralec v karakterno oziroma značajsko komiko. Ne. In samo pojasnimo, kje se kakšna dogaja. Ne. Telesna je dejansko tudi jecljanje, ne. To ni besedna, gre za neko telesno hibo. Budalo jeclja, zmešnjava, ki je spet nek podoben lik, nerodno hodi, ne, malo tako kot kakšen Charlie Chaplin. To dvoje je telesna komika. Ne. Besedna nosijo že ta imena, tipa zmešnjava, budalo, žužak. Ne. Žužak je pogovorna beseda za šurka, ne, da, daš besed, da daš nekemu liku v komediji tako ime, nekaj pove, ne, nekaj smešnega. Tudi baron naletel pomeni, ne, da se je naletel nekam, da je zaletal, nespameten in da se bo preslej ujel v past. Torej, taka je besedna komika, ne, enako imamo, torej imamo še besedne igre pa vzdevke oseb, situacijska v vseh teh nenavadnih položajih, kaj največkrat na odru in je situacijska komika, pa morda niti ne veste, veste to, da se skrivajo drug drugemu, ne, imate tri vrata na eni strani, pa tri vrata na drugi strani na odru. Ne. Nekdo misli, da je sam, vsec pa bo za vsakimi vrati nekdo prišel na oder, nekako ga bodo motili. Ali pa to, baron misli, da je svojo ljubico končal na zmenku sam nekje v parku, v resnici pa za vsakim grmom tiči eden od prebivalcev gradu in pa vasi, ki je spode pod gradom. Ne. Torej ta ideja, da se nekomu skrijete. Situacijska komika je tudi ta filmska verzija, kako nekoga prestraša za rojstni dan. Ne? On pride domov, vse je ugasljeno, prižge luč in vi rečete surprise, a ne? Presenečenje in po možnosti snemate, kako on se skoraj da, ne vem, ga kap od strahu. A ne? V bistvu, to ni nič smešnega, da človeka prestrašča. Ne? Pa ta ideja tega prizora, on misli, da je pride sam domov, v resnici je pa vse pripravljeno na njega, ne? Vsi čakate v zasedi, je situacijska komika. Ne? In pa ta zamenjava je tudi pomembna pri Linhartovem Matičku se ženi. V resnici baron ni stole Neško na zmenku, ampak se je njegova žena, baronica, preoblekla v Neško. Očitno sta si zelo podobni. Ne? Tako da dejansko je on na zmenku svojo lastno ženo. To je ta zamenjava. Ne, te zamenjave do nje ne, ni prepričan niti Matiček, niti barona. Ne, tako da najboljšo spletko sta si pripravili Neška in baronica. Veste, to je zelo zapletena igra za tisti čas. To bi moglo biti izjemno težko uprizoriti, pa tudi mogoče slediti, če ne poznate vseh teh drobnih zamenjav, intrig, a ne, teh spletk, ki jih drug drugemu postavljajo. No, karakterna pa je ta, kot smo rekli, da je v svoje najtežje tudi dojemljiva, ne, temelji v samem značaju nekih oseb. Ne, dejansko baron je hecen, ker je tako nezvesta, ne, in misli, da bo kar lahko dobil katerokoli žensko hoče, ne ve pa, da bo Matiček dejansko od njega močnejši. Tako da druge stvari si dajte prebrati. Ne, tukaj imate tudi dobra dva odlomka. Eden govori o tej pravici, a ne, slovenščine kot prvega jezika, ne, torej kot jezika neke obravnave. Drug primer je pa ravno ta priprava na to situacijsko komiko. A ne. Skratka, vsi se bodo skrili v utici in čakali na nekega gospoda. A ne. To vse Matiček dela. Tukaj je potem ta dober pri monolog o Matičku kot tem, ki je pripričal, da ga bo Neška varala z baronom, a ne, da je rogonosac. In to je tale ideja razsvetljenstva. Vzemimo baronu, torej denarje, žlakto ime, potegnemo dol to prazno dejo, postavi ga tja, kamor je, kakor je človek sam na sebi, tak ne bo vreden, da bi on meni služil. A ne, to je bistvo in francoske revolucije in razsvetljenstva. Tako, no, to smo zdaj ponovili, a ne, tole vrsto komike sem še bil dolžen odprej. Zdaj pa res nekaj besed, preden gremo na Prešerna, a ne, Prešerna bi lahko obravnavali po dolgem pa počes, ampak bomo povedali to, kar je bistveno, kaj prihranil še za naslednjo uro, a ne, pa naslednja ura, veste, 22. si pripravite, da bo mogoče večkano
malo bolj zabavna. No? Bom nekaj pripravil, ne bom še povedal, da ne razkrijem presenečenja, ampak zna biti zanimivo, ne, mečkano bolj glasbeno. Tako. Torej, lejte, rekel, obljubil sem vam, ne, da je romantika v bistvu v nekem odnosu, neki relaciji do razsvetljenstva. Namreč hecno je, da so se prvi romantiki pojavili v Franciji, ravno v Parizu, konec 18. stoletja. Ne. Romantiko sicer postavljamo v prvo polovico 19. stoletja. Tukaj smo Slovenci lahko hvaležni Prešernu, kjer je ravno prav se rodil in umrl, da dejansko njegovi letnici rojstvo smrt, ki bi verjetno znali, brez da jo omenimo, 1800, pa potem 1849, a ne, 8. februarja umre. To dvoje sta nekako skoraj da popoln začetek in konec romantika. Zdaj, če bi živel do leta 1850, eno leto več, bi bilo morda mečkano bolje, ker bi bilo to res polna prva polovica 19. stoletja. Ne. No, ampak kot rečeno, ne, vse stvari imajo začetke nekoliko prej in čeprav se je v Evropi romantika pojavlja najbolj v Nemčiji, a ne, vsem posledično tudi pri nas, ker smo bili pod nemškim kulturnim vplivom, pod Avstrici oziroma pod Germani, no, da mečkano lepše povemo. Torej, najbolj se pojavlja v Nemčiji in pa tudi v Angliji, ima romantika začetek ravno v Franciji, v Parizu. In to pa zakaj? Veste, razsvetljenstvo, a ne, je polno teh idealov, misli o svobodi, misli o tem, da smo vsi ljudje enaki. Poglejte si gesla francoske revolucije. Bratstvo, a ne, povezano, solidarnost tudi, a ne, drug drugemu smo bratje in sestre, a ne, si pomagamo. Bratstvo, enakost, vsi enakovredni, a ne, in svoboda, a ne, ta temelj, liberté, ta težnja potem, a ne, da ni nekdo rojen kot tlačan, kot podložnik, kot kmet, nekdo pa kot grof, ampak da so vsi enaki in bo pač iz človeka ven nekaj nastalo, kar bo pač nastalo. Ne. Zdaj, danes, veste, ta v 21. stoletju liberalizem 18. stoletja ne more zaživeti, ker ne, eni ljudje imajo ogromno nakopičenega premoženja od svojih prednikov. Čeprav danes nimamo plemiških slojev več, imajo eni ljudje vnaprej toliko prednosti, ne, nek dedič neke megakorporacije, recimo, ne, da je praktično nemogoče, da bi ljudje imeli konkurenco. Ne, tako, ne vem, en knjigarnar, ki v Ljubljani prodaja stare knjige, ne, se ne bo mogel biti enak Jeffu Bezosu, ki ima pod palcem, se veste, da je četrti najbogatejši zemljan, ker ima cel Amazon na tem. Ne. Čeprav je Jeff Bezos začel z Amazonom kot neko spletno knjigarno, ne, ampak je tako kot tank šel naprej in verjetno imel veliko premoženja odprej, a ne, pa enostavno izjemno veliko sreče, da enostavno neke zdrave konkurence ni. A ne. Danes je problem liberalizma v tem, da nam vladajo korporacije, a ne, ki so tako močne, da jih nič ne more sesuti. Vse veste, da ne, po 10 milijard porabijo za to, da kupijo neko omrežje, namesto da bi ga pustili, recimo, da crkne. Ne. Torej, ni enakovrednosti več, ampak v 18. letu so verjeli, da imamo vse enake možnosti. Ne. Danes vemo, da to kot tako ni res, ne. Danes je dejansko bolj nek neoliberalizem, ki nima več toliko plemenitih ciljev kot tisti prvotni liberalizem. Ampak nisem pa še povedal, ne, v čem se romantiki navizuje na razsvetljenstvo. Spoznali so tam okrog leta 1790, ne, leto po tem letnici, ki ne bi veljala za center francoske revolucije, da idealo francoske revolucije, torej bratstvo, enako svoboda, ni mogoče dosežiti. Da lahko sicer spremenijo sistem, ukinejo buržuazijo, ne, plemiške sloje, plemiče, grofe, barone, vse skupaj spremenijo, naredijo revolucijo, ampak da bo tudi nov družbeni red še vedno krivičen. Da dejansko ni metode, kako izboljšati svet. Lahko samo se prizadevamo k temu, lahko naredimo tudi nekaj take, kot je revolucija, uspelo pa v resnici ne bo. Gesla, ideja francoske revolucije je samo ideja, ni uresničljiva. Torej, a ne, ta optimizem razsvetljenstva je pri nekaterih razsvetljencih v Franciji, tik pred začetkom romantike,
naletel na nek pesimizem, neko razočaranje. Da ti paste razočaranje nad svetom, žalost, pesimizem, ta ne, odtujenost od sveta, da vidiš, da je svet pokvarjen, da se boš raj skril noter in ne boš šel ven, ali pa boš v mislih bežal v stran in tako naprej. To so pa namreč že čustva romantike, ne več razsvetljenstva. Ne. Romantika danes zmotno povezujemo samo z ljubeznijo, z nežno glasbo, svečkami, šampancem, nežno glasbo, večerjo odvoje, a ne, ob lepi razsvetljavi, nekaj čokoladnega, kakšnega srčki, a ne, plišaste igračke in tako naprej, ne vem, kopel recimo, ne, z peno in take zadeve. Zgodovinska romantika je imela bolj negativna čustva. Razočaranost, naveličanost, odtojenost od sveta, ne, beg iz sveta ven. Dejansko imamo štiri pomembne vrste bega, vsi bežijo stran od tega sveta. Ne. To je ta ideja. Svet je ponorel, svet ni pravičen, svet je pokvarjen. Dajmo iti, če se da, v preteklost. Re, joj, kako je bilo lepo. Nostalgija, tipično romantično čustvo. Ta romantična ironija, skregan odnos do sveta, ne. Svetobolje, nek, jamraš, kako ti je hudo, ne da bi vedel točno, zakaj je hudo. Ne. Taka čustva ima Prešeren. Ne. O, vrba, srečna, draga vas domača. Ne. Tuhta v tem, kako bi bilo lepo kot otroku v vrbi, mar bi ostal tam, ampak njega goljufiva kača, želja po znanju, a ne, je spravila ven iz tega sveta in je postal izobražen, sicer relativno premožen za tiste čase, ampak v duši mu pa ni prav, a ne, bi želel nazaj v tisti svet. To je beg iz realnosti v zgodovino, v preteklost, v nek nepokvarjen svet, a ne. Ali pa slovo od mladosti, a ne, pesem, ki je naredil 1830 in je začetek njegovega tega pomembnega, zrelega drugega obdobja, v istem obdobju naredi sonete, pa Krst pri Savici in tako naprej, govori o tem, a ne. Lepša polovica dni je minila, je bilo veliko žalosti v mladosti, zelo malo sreče, zelo malo lepih dni, ampak kadarkoli bi nadomestil svojo preteklost, svojo mladost, sedanjost, danes je še huje. Ne? Vendar mladost po tvoji temni zarji srce bridko zdihuje, Bog te obvari. Ne? Zdaj že bolj razumete, da je romantika torej povezana z nekim viharnimi čustvi, je ljubezen, ampak ljubezen na način, veste, da prinaša več žalosti kot veselja, ne, več škode kot koristi, če se grdo izrazimo. Ne. Poglejte Črtomirja v Krstu pri Savici, zaljubljen v Bogomilo, sam zato, da pol spozna, ona je postala nuna in on ostane brez česarkoli, ne, ne more biti vojak več, ko so mu vojaki umrli, ne more biti več v prejšnji veri, v temle, ne, svetu poganske, ne, staroslovanske religije, ker so vsi že spremenili vero in zato tudi on postane duhovnik. Enostavno mu je punca ušla, ne s drugim, ampak mu je šla za nune v samostan. Tako naprej. Ne? Torej, take sorte je romantika. Torej, da strnem, majčkano, ne, uvoda pri Evropejcih, kljub temu, da, se da je najbolj razširjena res v Nemčiji, tam imajo romantiko, dejansko bi se lahko samo 4 leta o nemških romantikih pogovarjali, pa tudi deloma Rusija in pa Velika Britanija, ne, predvsem Anglija, Byron, a ne, z mnogimi pomembnimi pesnitvami, je začetek, smo rekli, a ne, konec 18. stoletja po francoski revoluciji v Parizu. Del francoske intelektualne srenje se čuti žalostne, razočarane, ker vidijo, da iz idealov francoske revolucije ne bo nič, da sveta ni možno spremeniti, da smo ljudje preveč pokvarjeni, vsako stvar pokvarimo. Ne? No, in to so pa ravno čustva, smo rekli, ne, ki spremljajo že romantiko. Iz nekega optimističnega razsvetljenstva pademo v eno
razočaranost, pesimizem, ne, in tako naprej. Ne, teh čustev je ogromno. Pri Rusih so imeli radi eno posebno vrsto čustva, imenovano splin, gre za to, SPLENA je to, splin, dva E-ja, ne, torej I. Gre za to, da so tam bili relativno premožni teli romantiki in niso imeli ni zadelati. In je to neka sorte zdolgočasenost, izjemen dolg čas, naveličenost, ne, in dejansko povezan z neko uglajeno rusko družbo. Se družijo, ampak jim je vse brez veze. Ne. Doma gledajo v zrak in čakajo na smrt. Tak je tipični ruski romantik. Zato je s tem povezan literarni junak, odvečni človek. Ne. Znamenito rusko delo ruske romantike je Evgenij Onjegin, to je ime pa primek, je Evgenij Onjegin, roman v verzih, govori o takem sorte človeku. Ne. Odvečni človek, nič ga ne veseli, da ne dejansko naredi nek škandal samo zato, da bi bilo mečkano bolj pestro, drugače pa čaka na smrt. Ne, tako. To je zanimivo. Ne. Pri nas splina nimamo, ne. Nimi smo imeli toliko bogatih ljudi, da, ne bi si, da bi si lahko privoščili, da ne bi nič delali. Ne. Viharništvo je bolj stvar pri nas neke predromantike, Scorsese, če ste mogoče kdaj slišali za tega pomembnega avtorja, mislim, ni toliko pomemben, je bil pa dober konkurent Prešernu. Ne. Potem pa Svetobolje, to je Prešeren, pa mogoče tudi deloma romantična ironija. Ne. Pa čustva, to so torej čustva, vrste bega pa beg v preteklost, v zgodovino, ne, nostalgija, mladost, tudi zgodovinski roman. Ne. Pretekli časi so bili čisti, nepokvarjeni, današnje družbe pa polna podlosti in hinavščine, ničečni tako kot je. Ne. Mladi se več ne znajo obnašati, med ljudmi ni več nobene iskrenosti. To je čisto romantično čustvo. Če se kdo danes tako počuti ali pa naredi tako pesem, je romantik. Beži v preteklost. Ne. Sej tudi v naših krajih imamo nostalgijo, najbolj konkretna in verjetno jugonostalgija, ki točno to kaže. Ne. Vse je bilo bolje v prejšnji državi. Ne. Vsi so šli lahko na morje, za vse je bil denar, ljudje so delali samo 8 ur, ogromno prostega časa. Čeprav seveda, če ste doživeli te čase, idealno ni bilo, a ne? Ampak ljudje imajo občutek, da je danes pa huje. Danes pa vsi delajo po 14 ur, manj zaslužijo, ne more si vsak privoščati dopusta z večerjo, z ne vem kakšnimi izleti, vse se draži, a ne? Politiki so pokvarjeni, to je ta občutek nostalgije, a ne? Romantično. No, potem je pa še beg v naravo, ogromno romantiko opisuje lepote neke divje narave, neke odmaknjenosti, samote, tako kot danes imamo dejansko kar zapovedano. Ne. Moramo se omakati iz mesta nekam ven, ali dnevno, ali pa mogoče se preseliti. Potem pa še beg v zgodovino, ne, beg v domišljijo, ki je pa povezan s tem, da so bili romantiki prvi pravljičarji. Vsi poznate Andersenove pravljice, to je obdobje romantike, a ne? Na Danskem, prva polovica 19. stoletja. Pravljice bratov Grimm, Sneguljčica, Janko in Metka, spet romantika, ne, na nemškem. Mnogi so pisali grozljive gotske romane, ne, tipa Otranski grad, torej prve sorte grozljivk dobimo v obdobju romantike. Ne toliko slovenske književnosti, ne pa nas prevladuje poezija, ne, ampak na, v Evropi. To je popolnoma beg v domišljijo, ne, kajti ta predstava, da bo zdaj nek okostnjak nekje na dnu nekega gradu v omari, ustal od mrtvih, da bo na viharno noč se duše umrlih sprehajale po pokopališču. To je popolnoma beg, to je popolnoma romantična domišljijska literatura. Nemški romantik, veste, so imeli žanr pisanja pesmi sredi noči na grobovih. Prav žanr je poezija grobov in noči. Greš po polnoči, ob enih zjutraj, ko je vse tiho, na pokopališče, a ne, in malo poslušaš. A ne, in domišljija dela 100 na uro. A ne, nekje malo miška za cvrkotala, oni so mislili, evo, ne, nekje bo se krsta odprla, pa bo šel nekdo ven. Spustila se je kakšna nočna ptica roparica, recimo sova,
Sova leti tiho, ne, pa bela je, ne, sploh če je bela sova, lovi torej kakšnega glodavca, ampak njim je delovalo to tako, kot da je to neka prikazana, ne, nek duh umrle osebe, ki se zdaj hoče pojaviti naprej in tako naprej. No, skratka, kup ene zanimive domišljijske literature je od pravljic, grozljivk, še celo znanstvena fantastika. Vem, da ne verjamete, da sega v obdobje romantike, ampak prvo znano sci-fi delo, ne, torej science fiction, znanstvena fantastika, je Frankenstein. To je roman, ki ga je napisala ženska, ne, angleška romantičarka, in to je Mary Shelley. Njen soprog, mož je bil Percy Shelley, če se prav spomnim. So mislili dolgo časa, da je on napisal Frankenstein, ampak ne, to je delo avtorice, ne, dolgo časa živelo v Londonu. Tako da Frankenstein sega v obdobje romantike. Ne, pa vse, kar je povezano s temi, danes bi rekli zombi, a ne, to, da nekdo je umrl, pa ni čisto mrtev, pa ga lahko živimo, pa tako naprej. A ne, to je popolnoma ideja romantike. Tako, evo, zdaj smo pa kar tak lep uvod naredili v evropsko romantiko, vidite, ne, o tem bi lahko ogromno govorila, ampak časa preveč ni, ampak toliko, da veste, da se prvič zgodi, da se čisto povsod, dejansko ne samo v Evropi, kar na svetu, istočasno pojavi, ne, to je prva polovica 19. stoletja, povsod pojavi enak tip literature. Ni tako, da bi mi 50 let zamujali z romantiko. Istočasno, kot je kakšen Byron v Angliji, ali pa kakšen Shelley, ali pa Rousseau v Franciji, čeprav francoskih je manj, ali pa Heine v Nemčiji. Istočasno, ko so te veliki romantiki pisali svoja dela, je recimo France Prešeren pisal dela v smislu soneti nesreče, slovo do mladosti, Turjaško Rozamunda in tako naprej. Ne. Mnogi so zbirali ljudsko slovstvo, ne, recimo tudi Karadžić v Srbiji, kakšen Herder v Nemčiji in tako naprej. To je povezano z begom v zgodovino. Ne? Ljudsko slovstvo, stvar srednjega veka, romantike zanima zgodovina, zato zbirajo ljudsko slovstvo. Dejansko so šli tudi nemški romantiki zbirati zgodbice kakšnih balkanskih ljudstev, kot je recimo bošnjaška Hasanaginica, znamenita ljudska balada, ki so jo lastijo tako Hrvati, kot Bošnjaki, kot tudi Srbi. Ne, vsi imajo po svoje prvo. Ne, torej nekaj iz srednjega veka, ki se dogaja, mislim, da nekje v Dalmaciji, ne, pa povezano je z Osmanskim cesarstvom. Tako da Nemci so prvi to odkrili. Seveda je bil to cel bum, navdušenje nad Balkanom kot nečim mečkano oddaljenim. V tistih časih so bile prevozne poti katastrofalne in priti severa Nemčije do Balkana je bila dejansko kar skoraj da pot čez pol planeta, bi danes rekli, in zato so dojemali Balkana, ne, kot neko eksotiko, to je četrta vrsta bega, ne, poleg bega v zgodovino, bega v domišljijo, bega v naravo, tudi beg v eksotiko, da da je to nekaj plemenitega, nekaj še čistega, mečkano, manj razvitega, pa toliko bolj pristnega. Ne? Spet, beg pred realnostjo, beg pred svetom. Tako. Tale slika, popotnik nad, kaj že, morjem megle, mislim, da je naslov, ali pa jezero megle, najbolje upošteva, najbolje zajema romantično vzdušje. Ne? Če si natančno pogledate tegale možakarja, ki je na sliki, vidite, da je precej lepo napravljen. Ima kar lepa taka gospodska oblačila. Ne? To ima tudi neko lepo palico, ki je bil včasih del oprave, tudi čevli niso ravno taki, kako bi rekli, hribovski. Pobegnil je iz mesta, pobegnil je iz svojega kraja, da je sam tukaj na vrhu, ne, in to mogoče že kar relativno zgodaj zjutraj, ko je dolina še v megli. Ne, to je ta simbolika, ki najbolje ponazarja romantično vzdušje. Spodaj je mesto, je naseljeno območje, so ljudje, vse je pokvarjeno, on je pa pobegnil v naravo, kjer je sam. Ne. Bežanje pred so ljudmi, kajti ljudje, tip
povzročijo bolečine. To so romantiki vedeli, zato so dejansko bežali stran. To je taka slika, ki najbolje demonstrira vzdušje romantike. Ponavljam še enkrat, danes si sicer predstavljamo ljubezen kot temeljno čustvo romantike, ampak to je varljivo. Ljubezen je bila bolj take sorte ljubezen, ki ne prinese veselja, ki prinese še mogoče več žalosti, kot bi bilo brez tega. Torej ljubezen, ki ni izpolnjena, ki je mogoče samo platonska, nadaljavo, kjer človek je obseden z nekom in tako naprej. Temeljno delo nemške romantike je Trpljenje mladega Werterja, zgodba o nekem mladeniču, ki se zaljubi v neko gospodično, ki misli, da je poročena ali pa bo ravno kar poročena, je zaročena, ker ona njemu ne more vračati ljubezni, se na koncu romana ustreli. To je roman v pismih, tako da je tako zelo osebni roman, ker vidimo njegovo razmišljanje. In to je bil roman, ki so ga hoteli prepovedati svoj čas, ker je, tako so bili prepričani, da se bodo najstniki, ki so se po njem zgledovali, kar tudi vsi eden za drugim naredili samomor, pa se nič od tega ni zgodilo. Tako. Torej, romantika je res izjemno pomembno obdobje, ker se prvič po Evropi, pa tudi dejansko še širše, ker po svetu, tudi ZDA se prvič pojavijo, vsaj Edgar Allan Poe je pomemben avtor, ameriški, romantični, istočasno pojavi enak tip literature. Torej, ni tiste razdeljenosti, kot smo imeli v prejšnjih obdobjih, ko je del Evrope bil pod renesanso, del pa pod protestantizmom, ali pa smo imeli istočasno klasicizem v Franciji, pa razsvetljenstvo pri nas. Tukaj imamo istočasno vse. Dejansko po letih, po desetletjih se ujemajo avtori in njihova dela. Zatekanje torej v neke domišljijo, v sanski svet, naravo, tudi izhod v sili je smrt. Človek je razklan med stvarnostjo in ideali, ogromno je romantičnih pesnitev, prevladuje otožnost, mračnost, pa tudi cenijo zgodovinski roman, čeprav pri nas ravno ne, kajti proze pri nas ni v izobilju, je samo poezija, pa neka sentimentalna, nežna, taka patetična vzdušja. No, pri liriki je daleč najpomembnejši sonet, ki smo ga šli iskati kar v italijansko renesanso, v neko 16. 15. stoletje, Petrarka, Dante, Tasso in podobni avtorji, pa čustva, tipa svetobolje, domišljija in tako naprej. Ja, pri nas slovenskem je pomembno to, da smo istočasno doživeli tudi to črkarsko pravdo, tukaj imate izraz abecedna vojna. Poleg Prešerna so pomembni vsaj še Kastelic, ki je bil pomemben kot urednik Kranjske Čebelice. Matija Čop je dejansko bil mentor vsem ostalim, še najbolj Prešernu. Bila sta ne ravno sovrstnika, ampak predvsej iste generacije in pa tudi skoraj da soseda, Prešeren rastel gor v Vrbi, sicer šel zelo hitro v Ribnico, pa potem naprej v Ljubljano in na Dunaj, Matija Čop pa v sosednji Žirovnici. Torej, verjetno sem se kot otroka vsaj poznala, kdaj videla, če ne drugi v cerkvi, pa potem tam okrog leta 1828, Čop po sili razmer pride nazaj v Ljubljano in tja se ravno z Dunaja vrne France Prešeren in začne se njuno sodelovanje. Prešeren je tuhtal, kako bi izkoristil svoj pesniški potencial. Matija Čop, ki je bil daleč najbolj razgledan človek v naših koncih tistega časa, pa tudi eden najbolj izobraženih mož v Evropi tistega časa, mu pove, da je rešitev v visoki literaturi, po romantičnih zgledih in mu je rekel, ti kopiraj sonete, enajsterce, kakšne kitične oblike, pesniške oblike od italijanskih avtorjev, kajti tam je najbolj razvita lirika, od Danteja naprej in idejno pa si sposodi neka čustva nemške, mogoče tudi vzhodnoslovanske pa angleške romantike. Tako da imamo dejansko hitro Prešeren piše pesmi, ki so po vsebini in po obliki zelo podobne kakšnemu sonetu od Byrona, od Puškina, od kakšnega Mickiewicza. To so bili te drugi
njegovi sodobniki. Predvsem Prešeren, smo rekli, da dejansko ima največjo težo, ne, največji, najpomembnejši avtor, čeprav je izdal samo eno pesniško zbirko in to so poezije. Izšla je leta 1846, ampak na naslovnici, to je bilo takrat moderno, so mislili, da se bo bolje prodajalo, je leto 47. Ne, dejansko, če nekaj šlo konec leta, ima letnico za naprej. No, poleg tega sta pomena še Janez Bleiweis, on mu je objavil recimo Zdravljico v Kmetijskih in rokodelskih novicah, in pa Jernej Kopitar, ne, nasprotnik sicer, ki v bistvu niti ni bil tak nasprotnik. Veste, ona sta se na koncu čisto v redu razumela. Zdaj, kako je pa z letnicami? No, tale 1827 meni ni najbolj všeč, bolje je reči v ožjem pomenu besede 1830. Bolj kot 1827, osrednjo romantiko na slovenskem postavljajo v leto 1830, ker se takrat začne Prešernovo zrelo oziroma klasično obdobje. Ne? Prešern ima tri obdobja, začne še bolj na razsvetljenski način, še ne kot pravi romantik, 1830 začne s pravo romantično poezijo. In to glavno, po najpomembnejšem obdobju, traja nekje do leta 1840, Potem pa se mu Julija poroči, veliko izgubi prijateljev, ne, Andrej Smole mu umre, pa mislim, da mu najprej umre oče, potem še mati, potem mu umre tudi seveda Matija Čop že leta 35, kar veliko težkih preizkušenj ima, tako da potem se pojavi Prešernovo pozno obdobje, ki traja tam nekje do leta 46. Pol, ko se preseli v Kranj, dejansko preneha s pisanjem, malo je že bolan, malo je pa zaseden z pripravo poezije. Ne? To bi moglo vzeti kar veliko časa. Ne? Zbral je vse rokopise od celega življenja, da je izdal to svojo zbirko. Pa še ni šlo vse zlahka, kajti ena kitica Zdravljice je bila na Dunaju deležna cenzure, tako da se je potem zapletlo pri tej pesmi. Posledica je, da v prvi izdaji poeziji leta 47 Zdravljice sploh ni. Prešeren se je odločil, da je ne bo pustil, da jo takole oklestijo, kot so jo hoteli, in je celotno izločil, tako da je prečrtal takole cel rokopis Zdravljice, on sam, ali s takimi jeznimi črtami. Tako, lahko bi podlegal cenzuri, ampak ni. No, potem pa leto zatem, ne, leta 48, na podlagi pomladi narodov, neke marčne revolucije, se cenzura sprosti in nekajkrat lahko objavil celotno Zdravljico, tudi z kitico, ki je bila sicer sporna. No, pa danes bom pogledal še sonetni venec, ne, tako kar dost zkomplicirano besedilo, ki ima pa v osnovi neko temeljno sporočilo, čisto logično postavljeno na način. Julija je njegova muza, a ne, Prešeren jo je zagledal, verjetno leta 1833, tako vsaj piše v svojih ljubezenskih sonetih. In če ga bo Julija ljubila, to je zanimivo, ne, on nekako obljublja, bo on pisal lepše pesmi in s tem bomo vsi Slovenci na boljšem, kajti bo slovenska kultura, slovenska umetnost bolj blesteča in bomo na boljšem kot narodi, ki nimajo take visoke literature. Ne? Torej, dejansko Prešeren v par sonetih tega sonetnega venca namigne. Julija, ti mene usliši, ti meni izpolni želje, jaz bi bil rad s tabo, če boš ti me ljubila, bom jaz spisal tako dobro, da bomo vsi srečni, ne, ne samo mi dva, vsi. Tole je mečko pretiravanje. Ne. Kot prvo, dobra poezija nastaja iz žalosti. Ne. To ni samo romantična predstava o tem, ne, da je vse žalostno, pa pesimistično in tako naprej, ampak je kar bolj kot ne dejstvo, sploh pa romantična poezija. Če bi bil Prešeren srečen, ne bi pisal pesmi. Bi bil pač seveda z Julijo, s katero bo. Ne? Takrat ne potrebuješ poezije, poezija mu je bila v uteho. Ne? Tako da dejansko nihče čist dobro ne verjame tem Prešernovim besedam.
se pa notri, ne, poleg ljubezni, ki vem, da bi jo vsak pričakoval, pojavita še poetološka in pa domovinska tema. Ne. To je polno nadaljevanje teh gradiv, ki jih imate pred sabo, zelo jasno pokazano. Domovina je ravno nekje okoli 7. 8. soneta, ne, teh 14 sonetov, ki so jedro sonetnega venca. Poetološka tema pa nekako povezuje ljubezen in domovino, to je ta ideja. Ne. Jaz bom Orfej, jaz bom Slovence odrešil neke preteklosti in jih bom popeljal v boljšo prihodnost. To je ta motiv Orfeja, ki je sicer manj na prvi pogled očiten, je pa zelo pomemben. Tako, ne, torej govori ne samo o ljubezni do Julije, pa s tem začne, ne, pa ko v srednji stvari govori tudi o stanju kulture, o stanju slovenske zgodovine. Zdaj, čisto dovolj je pa po svoje tudi to, ne, če to je ena malo manj popularnih tem, če jo žrebate na maturi, na ustnem delu, je dejansko čisto dovolj časa porabite, če govorite samo o sami obliki soneta. Torej, sonetni venec je več kot sonet. Sonet je oblika, govorimo o italijanskem sonetu, kjer se štiri kitice na tak način pojavijo. Da imamo najprej prvo, ki obsega štiri verze in se je reče kvartina. Potem imamo spet drugo kitico, ki ima spet štiri verze. A ne, tako dobimo že 8 verzov. Do 14 nam jih manjka še 6, ki se spremenijo v, ki se razporedijo v 2-3 vrstični kitici. Torej 4-4-3-3, dve kvartini, dve trcini. A ne? Torej 4-4-3-3. Skupaj 14 verzov. A ne, gre samo za to, kako so te verzi razporejeni. Italijanski sonet, katerega stvarstvo pripisujemo kar Francesco Petrarchi, a ne, to je pomemben italijanski renesančni pesnik in ga je Prešeren kopiral na več primerih, ne samo pri soneti, tudi pri verzu, tudi pri kiticah, je ena od oblik soneta. Ne. Lahko bi imeli tudi angleški sonet, ki ni 4-4-3-3, ampak je recimo 4-4-4-2. Mečkano drugače razporejena zadeva. Ne. Sonet je pomembno samo, da je 14 verzov. Torej, to, kar imamo na levi strani, je italijanski sonet. In znotraj verza je enajsterec, ne? Torej vers, ki obsega 11 zlogov v obliki jamba. Ne podarjen, pa podarjen zlog. No in takih sonetov je 14, s tem, da 15. sonet je pa sestavljen iz ostalih 14 na nek kompliciran način, ne, s katerim je pol povezan na koncu še akrostik. To se zna kar mečkano zaplesti, ampak tale, tukajle, tale projekcija telih simbolov zelo dobro pokaže, kako je 15. sonet, ne, ki je nekaj posebnega, ki štrli ven, sestavljen. Ne. Recimo prvi sonet prvega verza, prvi vers prvega soneta se začne za poet vojnov Slovenca venec vije. Ne, s 15 sonetov ti tako ga spleta, da magistrale pisem 3x5 in tako naprej, se začne z ran mojih bo spomin in tvoje hvale. In drugi sonet v temle sonetem vencu se začne z temle, s čimer se prvi neha. Torej, ran mojih bo spomin in tvoje hvale, se glasi v Slovencem v prihode čase, ko mi na zgodnjem grobu mah porasel in tako naprej. A ne, iz srca svoje so kali pognale. To je tak zanimiv vers, da je srce to, a ne, ki ima mokro cveteče rožce poezije, iz srca požene pesem tako kot nekakšna korenina, a ne, da srce poganja kot neka rastlina. Ne. In se tako tretji sonet začne s tem, s čimer se drugi konča. In tako naprej do vseh 14 sonetov. A ne. Torej, tretji sonet se bo končal z mokro cveteče rožce poezije, še tem se bo četrti začel in potem bo spet iz kraju niso, ki ni sonce sije. Da pa je to dejansko krog, ne, kjer se stvar začne in tudi konča v krogu, razumite, da se mora 14. sonet končati s tem, s čimer se prvi začne. To je pa pomembna zadeva. Ne. Torej, poet vojnov Slovenca venec vije je prvi vers prvega in pa zadnji vers 14. soneta. Ne. Zato vidimo, da gre stvar nazaj v nek krog, na začetek, semle.
Brez tega to ne bi bil popoln venec. No in 15. sonet je sestavljen iz telih podvojenih verzov. Torej, imamo tole, pa tole, tukajle. Potem imamo recimo, to je ta P, torej poetovna sonetica venec. Potem imamo tole, kar je B. Ran moj bo spominil tvoje hvale na temle mesto. Potem imamo to, kar se pojavi v zvezi s tretjim in četrtim sonetom, z drugim pa tretjim sonetom, torej pod C, tole in tole, na I. In pa potem, mokro sveteče rose poezije, pod D in tako naprej. Torej, na tak način je sestavljen magistrale kot nek bonusni dodatek, verzov, ki so prej že podvojeni. Zato magistrale Prešeren zelo pametno imenuje trikrat peta pesem. Trikrat je zapeta, trikrat se pojavijo teli verzi. Trikrat peta pesem. Torej, s 15 sonetov ti tako ga spleta, da magistrale pesem trikrat peta, vseh drugih vencov veže harmonije. Trikrat peta pesem. No in za dodatek je pa v magistralu tele začetnice verzov, pr, i, m, i, c, i, tako naprej, tvorijo še posebno sporočilo, dejansko je to posvetilo v najbolj zapleteni obliki, ki jo dejansko poezija sploh pozna, in to je akrostih. Dejansko je imel srečo, da je Julija samo Julija, da je malo spremenil, Primičevi je naredil Primicovi, pa Juliji je spremenil v Julji. To ni njegova napaka. Mogel je narediti 14 verzov. Zdaj, če bi bila njegova izvoljenka Katarina Barbara, bi zmanjkalo prostora, da bi kaj lepega naredil v akrosti. Tako pa je iznašel obliko Primicovi Juliji. Torej, posvetilo, ki je narejeno v obliki akrostiha. Akrostih pomeni navpično prebrane črke začetnice verzov, akrostih. In to, kaj vidite, kako je to, veste, kako daleč je mogel gledati, kako je mogel to kombinirati, da se mu je vse izšlo. Kot prvi, že 15. sonet ima neko svoje sporočilo in ga ima, popolnoma smiselno sonet. To je nekaj nametano skupaj neki verzi, ki ne bi imeli repa in glave. Vse se rima, tako kot se more rimati. V rimah bomo še nekaj povedali. In pa še ujel je posvetilo. Torej, to je leta dela. Dejansko je verjetno pesem delo kar kakšno celo koledarsko leto. Če je na začetku leta 33 srečal, je leta 34 to izdal v Ilirskem listu, da so lahko pri Juliji doma to prebrali in niso bili veseli tega, kar je napisal. Ker seveda ona bila namenjena drugemu. Kakšne so pa rime v samem sonetu? Še to moramo pogledati. Začnemo z A, potem sledi ta dvakrat B-ja in potem spet A. Zato se bo videlo lepše na naslednjem primeru, samečkam, da odpremo tole. Lete A, B, B in pa potem A. Torej, vije harmonije, spleta peta. Zdaj pa zlije se pa spet rima na A, torej ne smemo iti na naslednjo. In pa spleta peta se rima na soneta in začeta in potem spet A. Potem pa sledi C, D, C in pa D, C, D. Tako schematično je to. Pardon. Je tako schematično je to pol v trcinah povezano. Dajmo preveriti, če tole drži. Vije harmonije. Ampak ista rima, ni tukaj le na nov par. Je zlije in poezije. To so vse rima na A. Vije, harmonije, zlije, poezije. Enako imamo spleta, peta, soneta, začeta. Potem pa še tole, kar je z neko svojim vzorcem narejeno. Ene, prežene, mene. In pa istočasno zastale, magistrale, hvale. Tako. Tale rima je oklepajoča, kajti ta dva A-ja, vidite, da oklepata B, oklepajoče rime in to. In kot rečeno, pojavi se
v obeh kvartinah isti tip rime, torej ABBA. Tlele bi bilo lažje, če bi šel na CDDC, torej na drug par riman, ampak ne, on ustraje s prvima. Ne. Tole je pa oblika verižne rime, ni sicer najbolj očitna, ampak se pojavi. Dejansko ima tule mečkano svobode, kajti italijanski soneti, kot so jih pisali italijanski avtori v obdobju renesanse, so imeli tle recimo CDE, CDE ali pa CC, DDE ali pa nekaj podobnega. No? Ampak tercine se je pač Prešeren mečkano po svoje zakompliciral z verižno rimo. Ne? Torej, dve kvartini oklepajoča rima, identična, ABBA, ABBA, v tercinah, ne? Zadnjih šest verzov, soneta pa postane verižna rima. In isto je v vseh drugih sonetih. Hvale, spale, ne, zale, spoštvale, proti čase, porase in tako naprej. Ne. Ja. Zdaj, a ne, sedmi in osma pesmica, torej sedmi in osmi sonet, imate nekako najbolj močno sporočilo, ne, povezano s tem, kar smo že prej rekli, da je tukaj neka zgodovina, ne, nekaj zeki z Orfejem, z tem, da bi nekdo se našel, ki bi združil rod celotne slovenščine, torej celotne slovenske ozemlje. Ne, torej neke sorte nacionalizem se tukaj kaže. Ne. Osma kitica pa govori o srednjem veku, nostalgičen je do Karantanije, tale samo je verjetno samova plemenska zveza, tudi kar katerkoli samo. Ne. Srednji vek je pa nekaj žalostnega, od tod samo krvavi pun poznamo, boj Vitovca in roparje Tuči. Ne. Kmečke upori, turški upadi, nekaj, kar je naredilo veliko žalosti slovenski družbi in je bolje, da bi to pozabili. A ne. Tako. Ja. Toliko o temle sonetnem vencu. Ja, nimamo tukaj le magistrala, ne, mogli bi ga najdeti druge, kaj je tole že kar s prisavici, ampak ni za to, to bomo prihranili do naslednjič. Če zdaj strnemo, ne, kaj je pri sonetnem vencu pomembnega, samo sekundo. A ne, se vi imate v gradivih to še bolj strnjeno narejeno, jaz vam tale gradiva res bolj dajem, projiciram, ker je to, kar imamo digitalizirano, pa kjer je res mogoče bolj maturitetno primeren, maturitetnemu izpitu primerno gradivo. Torej, rekli smo 14 sonetov prepletenih, a ne, tako da se konec ujema začetko, to je ta poet Vojnov Slovenca venec vije, 15. sonet je pa magistrale, dejansko bi ga lahko imenovali tudi mojsterski sonet. Vsi soneti se prepletajo, vers zadnjega, ne, pri recimo prvem sonetu je začetek naslednjega, torej drugega. Ne. Mojsterski sonet je pa 15. Prvi vers prvega soneta je tudi prvi vers magistrala, zadnji vers pa je recimo prvi vers drugega soneta in tako naprej. Ne. Vse to se ponavlja do 14. soneta. Pomembna del magistrala, akrostih, prve črke verzo tvorijo navpično gledano, a ne, neko sporočilo, neko posvetilo Primicovi Juliji, ni zatipkano Juliji, enostavno je on ni uspel drugače najti tega imena, tega izraza. Ne. Prešernovo srečanje, ko postavljajo ljudje v leto 1833, tako je tudi sam napisal v nekem ljubezenskem sonetu, da jo je videl v Trnovski cerkvi, Trnovo je južni del Ljubljane, na velikonočno slavje, na veliki petek. Ne, ampak čisto ne štima, ne datumsko, niti ne način, kako je on to si predstavljal, kot je opisal. Ampak veste, to je spet neka analogija z velikim Petrarko, kajti tudi Petrarka je svojo lauro, svojo izvoljenko, srečal na velikonočni teden v Italiji nekje. Ne, tako da sicer se tudi tam zgodovinari videli, da datum, ki ga je Petrarka zapisal, ni bil velikonočni teden, ampak
mečken stran, ki še en mesec prej, ampak v takih stvarih je pač treba verjeti pesniku. Tako so nam povedali ne, na primarjalni križevnosti veliki pesnik Boris Anovak je rekel, če pesnik trdi, da je srečal Julijo na veliki petek v cerkvi, mu pač treba verjeti, tudi če se to ne sklada datumsko, ne, se mu pač njemu zaupa. Ne, pri takih stvarih, kar se tiče ljubezni, zaljubljenosti, naklonjenosti neki muzi, nekemu navdihu, kot je neka lepa deklica, je treba dati prednost pesnikom, ki so romantiki po srcu, tudi če mogoče se zmedejo v datumih, komu se pa to že ni zgodilo. Ne. Pri to je bila kot neka posebna priloga Ilirskega lista. Ilirski list je dejansko prevedeno ime za Ilirisches Blatt, to je bil nemški časnik, časopis za nemško govoreči del Ljubljane. So pa to tri teme, ljubezenska, do Julije seveda, ne, njegov ideal, domovinska, to so srednja dva oziroma bolje rečeno tudi trije soneti, in pa poetološka, ne, kjer se ima Prešeren za nekakšnega Orfeja, nekoga, ki bo združil sprte ljudi med sabo, ki bo ljudem svojo poezijo povrnil upanje in tako naprej. A ne? Torej, prvi sonet, že začetek je ljubezenski, govori o tem, komu je namenjen sonet, ne, zanimivo je, da reče poet vojno Slovenca venec svet, torej namenjen je Slovencem, čeprav je v ospredju Julija. V zadnji kitici Prešeren izpostavi ljubezen kot neko nemidljivo vrednoto, drugi sonet je nekako bolj izpostavi nesrečno ljubezen, on je srmežljiv, ne upa se približati, ampak upa, da bo lahko kaj dodal, ne, v tej poeziji Slovencev, slovenskega naroda, katerega ima tako rad. V osrednjih treh sonetih, 7, 8, 9, je izpostavljena ta ideja domovinske teme in pa Orfejev mit. A ne? Nekoga, ki bi kultiviral Slovence, kot je to storil Orfej pri starih Grkih. In pa ta teza, ne, ki so prej rekli, vse je nekaj žalostnega v naši zgodovini, vse upori so bili zatrti, boji, kot je tist Vitovec, a ne, to je ta Jan Vitovec, tist nemški ali češki knez, ki nam je vladal, je vse krvavo zatrl in pa še turški upadi, a ne, uskoki so prispevali svoje zadeve in zato se nam je vse ustavilo. Ne. Nekako pa pove, potem konča pesnik optimistično z idejo, pesnik želi izboljšati slovensko poezijo in pa s pomočjo Julijine ljubezni bo naredil boljšo umetnost, neko literaturo, katero bo povzdignila slovenski narod iz teme. To je tudi temeljna misel celotne zadeve. A ne. Tako. Ja, ne, torej uporanava vse od usode slovenskega pesništva, slovenske zgodovine, zaljubljenosti v Julijo, Ifigenij motiv imamo še celo nekje, Orestov motiv, ampak te niti niso pomembni, bistven je Orfej motiv, torej pesnika, ki nekaj dobrega dela za svoje ljudi. No, zdaj pa za konec, ne, da ne bomo danes predolgi, naslednjič bom pogledal Zdravljico, ampak bo pa kar Prisavici, ampak Zdravljica bo bolj tako muzikalična. Naj vas malo pripravim na Krst Prisavici. Krst Prisavici je najpomembnejše Prešernovo delo nasploh. Ne. Prej nismo to govorili, koliko je napisal stvari, koliko knjig, koliko zbirk. Knjigi sta tehnično gledano dve, veste, zato ker je Krst Prisavici šel kot samostojni zveščič, neka brošurca, kratka knjižica, že ob nastanku leta 1836. Zbirko je pa Prešeren izdal samo eno, ampak ta je toliko pomembna, toliko je notri novih stvari za slovensko kulturo, da je res najboljši slovenski pesniški izdelek do zdaj. Nihče še ni presegel Prešerna. Presegel so ga po številu izdanih zbirk. Rekel, če Tomaš Šalamun ima, ne vem, če nima 50 ali 55 avtorskih zbirk, pa še kup nekih izborov, pa dodanih
teh dela. Ne? Ampak Prešernova je enostavno najpomembnejša, brez debate. Ampak pesmi so pa seveda znotraj različne. Ne? Imate pesmi, ki so čisto iz njegovega prvega začetnega, na pol še mladostniškega obdobja, recimo pesem Dekletom, prva, ki jo je objavil. Ne vemo, koliko je prej pisal, ampak objavil je prvo pesmico Dekletom. Omenil sem prej Slovo od mladosti, začne njegovo pomembno romantično, pravo romantično, nezrelo obdobje. Najpomembnejša pesem, brez dvoma, Krst pri Savici, tudi najdaljša, to je celotna romantična pesnitev, skoraj da že ep, o neki zgodovinski temi. Ne? Imamo tukaj Beg v preteklost, brez dvoma. Črtomir, poganska vojska, ne? Okrog leta 800-900 so boji, kaj se širi krščanstvo, nekako isto obdobje, potem kasneje sodi jo obrežinski spomenik. Ne? Tako da tukaj se je Prešeren loteval zgodovinske teme, šel je si pomagati za Valvazorjem in slavo vojvodine Kranjske in pisal o tem, kako so se naši predniki krščanstva najprej otepali. Ne? Da je bilo moralo biti nasilno, da je prišlo do nekih uporov, ampak po na končni fazi Črtomir popusti in ne gre v smrt, ne gre v neko uničenje, ne sprejme krščanstvo na precej žalosten način. Zdaj, poleg tega imamo pa še sonetni venec kot oblikovno najbolj komplicirano pesem, torej ni najpomembnejša po vsebini, ampak je najpomembnejša glede na oblikovno zavzetost, ne, z akrostihi, magistralom, zapleteno sonetno zgradbo, povezano sonetu med sabo in tako naprej. Ne. Zdaj, pozno obdobje, šele v poznem obdobju, po letu 1840, ko neha s pisanjem sonetov in sonetnega in jamskih enajstercev in nekih zapletenih rim, je pa posebna pesmica Zdravljica. Tako da Zdravljica je pomembna samo v kontekstu Prešerna po letu 1840. Ni najpomembnejša pesem, pomembnejši sta in verjetno glosa, kot verjetno tudi brez dvoma Krst pri Savici pa sonetni venec, ampak Zdravljica je pomembna v njegovem poznem obdobju. Ne? Bolj taka presenetljivo vesela, ne? Postavljena v neko gostilniško okolje z nekim veseljačenjem, notri ima neke narodne ideje, hvali Slovenke, a ne? Bog živi vas Slovenke, prelepe žlakne rožice, kaj je lepšega sliša. To je najlepši kompliment, ki je kdajkoli bil namenjen slovenskim dekletom. Tako da razumete stvari. A ne? Kdaj, kdo, vi ste mislili, da je Zdravljica najpomembnejša, ker je himna. Ne? Prešeren je ni naredil za himno. Kot himno so jo določili v procesu osamosvajanja, tam okrog leta 1990. Kakšno leto pred osamosvitvijo je bila že v Jugoslaviji, že kot himna. Ne? Šele leta 1994 določijo bolj jasno, himna je sedma kitica Zdravljice, torej ne celotna Zdravljica. V ustavi imamo napisano, kot da je himna celotno besedilo, v resnici samo sedma kitica in tako naprej in tako naprej. Ne? Tako da ja, naslednjič bomo nadaljevali to ravno tukaj le s Krstom pri Savici. Zgodbo v osnovi verjetno poznate, a ne? Boj med Nemci, a ne? Valhunovo vojsko, dejansko so to Germani, to je nek knez Hotimir, a ne? In pa torej sin tega Hotimirja, ne, Valtung, zgodovinsko gledano. Na drugi strani pa majhna vojska pogumnega Črtomirja, ki se bori za vero staršev, za boginjo živo, ne, slovansko boginjo, boginjo ljubezni, njeno svetišče je sredi Blejskega jezera, ko še ni cerkve gor, ko še ni bilo nikjer nobene cerkve, je bilo svetišče, tempel poganske boginje ljubezni, to je živa. Ne? Tam je Bogomila v službi, dejansko, kot svečenica ljubezni. Lahko si predstavljate, kaj to bolj konkretno pomenilo, ne? Biti svečenica ljubezni. No, in razumite, slovanska, staroslovanska religija je politeistična, ne? Torej imamo vero v več bogov, imamo Svaruna, imamo tega Triglava, Morano, Živo, Vesno, boginjo pomladi in tako naprej. Medtem pa ne krščanstvo se tukaj
vsili v ta prostor, ne, kot nekaj, kar je monoteistično, ne, kar je vera v enega Boga, sveto trojico, trojdinega Boga. Ne. Te koncepti so bili našim praprednikom Slovanom tuji. Ne, zato je logično, da so se najprej otepali krščanske vere. So rekli, ne, mi bomo imeli svoje, ne, tudi ko so že, a pa so pol pod prisilo sprejeli krščanstvo, izvajali pa še obrede od prej. Ne. To se vidi v končni fazi tudi, veste, v brižinskih spomenikih. Ne. So se zgražali misionarji po 200 letih, kako hoteli še opravljajo neke žgalne daritve, če imamo seveda Boga, kateremu ni treba darovati zadeve. Ne. No, ampak kot rečeno, ta zanimiva zgradba Krsta pri Savici, da je uvod bolj tak akcijski, kjer se bojujejo, kjer se tepejo, ne, kjer je neka fronta, frontna linija, je neko vojaška ekipa, pa beg, pa biti obkoljen z vseh strani na nekem gradu, se potem v Krstu pri Savici zamenja za bolj romantične, osladne, žalostne zgodbice, ne, kajti Črtomir ostane sam, misli na Bogomilo, misli, da sploh ne ve, ali še živa ni, potem pa izve to strašno novico, ne, medtem ko se je on bojeval z vsemi močmi, je ona spremenila vero. Pa to najprej reče, da niti ni težko, bi se še on spremenil, ampak potem pa ona pove, jaz sem pa postala nuna, ne, ne morem postati nevesta, nikakor ne, ne. In to je pa ni izhoda iz te situacije, to je brez rešitve, ne, brez izhodni položaj za Črtomirja, zato tudi on postane duhovnik, pa nekaterekoli vrste duhovnik, misionar in gre širiti ravno to vero, za katero, ki je kriva, da je njemu težko, žalostno, zaradi katere se je bilo treba bojevati in zaradi katere je izgubil Bogomilo, s katero sem bila pa že poročena, ne, preden se je vojna začela. Pa sem povedal dejansko verjetno eno najpomembnejših slovenskih del, to je Krst pri Savici. Naslednjič bomo bolj pogledali, kako je to oblikovno sestavljeno.